V bistvu s prvih treningov smo začeli 5. avgusta. Normalno, da ni cela ekipa bila takrat niti narejena. V bistvu konc avgusta smo naredili celo ekipo in so vsi igralci prišli. Je res, da smo imeli določene težave s poškodbami nekaterih igralcev. Tudi zdaj jih imamo, ker je še vedno poškodovan Milan Sebič. Primorac se je vrnil po poškodbi včeraj. Zdaj Zimič tudi ima eno poškodbo, gležnja Ivo Držič hrbet, tako da še vedno se nekako borimo s poškodbami. Glede na to, mislim, da je pripravljalno obdobje bilo zelo uspešno, ker smo na začetku smo kombinirali fitness dvorano pa štadion, pa smo začeli normalno bolj s taktičko pripravo in odigrali smo 12 tekem. In mislim, da smo dobro pripravljeni. Upam, da tudi te poškodbe, koje zdaj imamo, da bomo jih sanirali čim prej in da bomo imeli kompletno ekipo za prvo tekmo proti Mariboru. Mislim, da smo močno dvignili obrambo in da zdaj tu smo, mislim, na visokem nivoju, posebice zadnje dve tekme in mislim, da je to velik razlog za optimizem. Še vedno v napadu imamo rezerve oziroma v metu za tri, v prostih metih, ampak to je normalno, forma se stopnjuje ne samo skozi pripravljalno obdobje, tudi skozi ligo in mislim, da bomo prav cajt prišli tudi v šutersko formo. Kakšni so pa cilji v klubski v tej sezoni? Cilje je določila normalno uprava oziroma upravni odbor. Želja vsih je, da se igra čim boljša košarka, da bo publika zadovoljna in cilj je v bistvu na vsaki tekmi, da se gre na zmago. Ne? Če bo dovolj zmag, pa bomo vsi veseli.